Dobro, lep pozdrav. Dobrodošli na STA Maxi klubu, tokrat na temo kajaka in kanuja, pred odhodom na olimpijske igre v Brazilijo. Najprej moramo pravičiti Petra Kauzera, kajakaša, imel je ene neodložljive sponzorske obveznosti, tako da bo malo zamudil, ampak po zadnjih podatkih vršilca dožnosti direktorja Kajakaške zveze Andreja Jelenca je že na poti. Andrej Jelenc je tudi pripravil eno posebno presenečenje za naše reprezentante, dobitnike odličij na največjih tekmovanjih. Na zadnjem evropskem prvenstvu je bil Dejan Fabčič bronast v Moskvi in pa Urša Kragelj ter Sašo Taljat in Luka Božič si prav tako zaslužijo pozornost, kajti na evropskem prvenstvu so osvojili druga mesta. Prosim, Andrej, če jim predaš, kar si jim pripravil. Tako je Jaka rekel, imamo že zdaj, saj lani smo imeli tradicijo in tudi leto se nadaljujemo, da v sodelovanju z našim partnerjem Slovoč tekmovalcem za osvojene kolajne na prvenstvih podelimo ure in bi prosil Dejana Fabčiča, da se mi tukaj pridruži, da mu podelim v imenu Kajakaške zveze in Slovoča tole darilo. Luka in Sašo. Pa Urša. Za Uršo smo malo večjo škatlo pripravili. Da še enkrat čestitke nosilcem kolajn na evropskih prvenstvih. Evo, pa bote spet v korak s časom. Lahko odpreš, izvoli, pa pokaži pol, kaka je. Da vidim, če se splača. Z Maksijem smo se probali zmeniti, da bi Pero kar pristal gor na strehi, samo heliodrom žal še ne obratuje, tako da upajmo v kratkem času, da se nam pridruži. Najprej bi mogoče dal besedo Dejanu Fabčiču, našemu parakajakašu, ki nas bo spremljal tudi v Braziliji, ki nas bo zastopal v Braziliji na paraolimpijskih igrah meseca septembra. Dejan, letos ste že opozorili nas je najprej s petim mestom na svetovnem prvenstvu, potem pa zdaj še kolajna na evropskem. Kako dolgo že trenirate, kako je do tega prišlo in kako naporno je v bistvu priveslati kolajno na parakajakaškem evropskem prvenstvu? Ja, hvala za čestitke. Ja, je kar naporno. Smo res dobro delali čez celo sezono, čez celo leto, predvsem v zimskem času smo naredili velik napredek. Jaz sem v kajaku en kratek čas začel pred 3 leti, takrat, ko smo zvedli, da je parakajak postala olimpijska disciplina in bo prvič predstavljena prav zdaj v Rio de Janeiro. Športnik sem sicer že dolgo let, ampak sem plavalno kariero nekako zaradi drugih obveznosti končal. Vse skozi pa sem bil tudi potem rekreativno v športu in nekako mi ni bilo niti tako zelo težko spet preklopiti v tekmovalni ritem in napornejše treninge. Rezultati smo veseli, da so šli postopoma navzgor, nekako so razmerno z vložkom oziroma z našim delom. Začel sem s 13. mestom na evropskem in potem tudi svetovnem prvenstvu pred 3 leti in potem so se rezultati počasi stopnjevali do zdajšnjega evropskega prvenstva in upam, da se tudi ne bodo še tle ustavili. Kako je z dvigovanjem forme? V bistvu letos imate kar nekaj vrhuncev v tej sezoni. Zdaj je verjetno malo spuščate, potem pa bo spet treba dvigniti za Rio. Sicer do septembra je še daleč, pa vseeno, imate kar dosti priprav verjetno tudi. Ja, treningi so vsakodnevno. Zdaj, mi smo imeli prvi vrh v maju, ko je bilo svetovno prvenstvo in nekako tudi izbirna tekma za kvoto za paraolimpijske igre. Prej še nismo imeli norme, oziroma smo 14 dni pred prvenstvom izvedli, da smo jo nekako dobili že za zeleno mizo, ki je bil tekmovalec iz lanskega svetovnega prvenstva diskvalificiran. Tako da sem tudi z lažjim srcem in bolj prazno glavo nastopil v Duisburgu in prišel do tega 5. mesta in v bistvu na ta način tudi potrdil normo za Rio. In potem smo s treningi v enakem tempu nadaljevali še za evropsko prvenstvo, zdaj bomo pa res, tako ko rečem, moj trener Župa se sesuli
in spet iz baze naprej zgradili in tempirali formo do septembra. Ok, najlepša hvala. Uspešno tudi naprej. Andrej Lenc, povejte nam prosim, kako je potekala sezona do zdaj. Z reprezentanti ste bili že tudi v Riju, ogledali ste si progo. Kako je mogoče s čovni, kdaj ti odpotujejo na prizorišče in ne vem, ali ste mogoče razmišljali tudi kaj o Ziki, pripravili kakšne posebne ukrepe glede tega? Ja, forma, mislim, sama sezona je potekala tako, kot smo jo skupaj z trenerji in pa tekmovalci, ki so bili vse skozi tudi v, mislim, svojimi trenerji so udeleženi v tem procesu nekako programiranja celega programa. Pripravili tako, da smo dejansko nastopili na večjih tekmovanjih v začetku sezone. Zdaj, seveda je program za slalom drugačen, kot pa je bil program za špelo na mirnih vodah. Zdaj, tako da po izbirnih tekmah, ko smo dokončno dobili reprezentanco za evropsko prvenstvo in potem evropskim prvenstvom, kjer je še padla zadnja odločitev v ženski disciplini v slalomu, so kandidati za olimpijske igre v slalomu odpotovali za 14 dni na trening v Rio. Potem po vrnitvi že po parih dneh šli še na dve tekmi svetovnega pokala v Seo in Po in dejansko bojo šele zdaj lahko nekako so malo se odpočili, nekako regenerirali in se zdaj začenja ta zaključen del priprav. Tako Špela je nastopila na treh tekmah svetovnega pokala in je zdaj v tem zaključnem delu priprav, o katerem bo tudi sama več lahko povedala kasneje. Zdaj, kar se tiče logistike, Špel in Čovan je že na poti v Rio. Slalomisti bodo svoje čovne peljali s seboj z letalom takrat, ko odpotujejo. Zdaj, nekateri čovni so ostali v Riju že zdaj po tem prvem treningu in peljejo za bo še po en čovan, tako da bo tudi nekaj rezervnih čovnov v samem Riju, tako da bodo imeli nekateri tudi po dva. Zdaj, kar se tiče druge logistike, imamo pač dogovor z Olimpijskim komitejem, da so nam rezervirali letalske karte za odhod že okrog novega leta, tako da smo že takrat planirali točno datume odhoda. Tako da slalomisti odpotujejo 24. julija, takrat se to tudi pre olimpijska vas in 25. se pravi naslednji dan, je prvi dan možno trenirati na sami progi, tako da bodo izkoristili že prvi dan treninga v tem zaključnem obdobju pred samimi igrami. Na programu 100x2 možno bo trenirati dvakrat na dan do samih iger, s tem, da je samo en dan vmes, ko ni možno trenirati, ko progo pripravljajo za tekmovalni del. Špela odpotuje 8. Tako da bo tudi ona imela dovolj časa za časovno prilagoditev, za adaptacijo. Kar se tiče Zike zdaj in ostalih, bom rekel, nevarnosti, ki lahko prežijo tudi zdravstvenega stališča v Riju. Zdaj vsi tekmovalci so dobili možnost cepljenja proti, ne vem, rumeni mrzlici, hepatitisu A, B in tako da nekateri so se za ta cepljenje odločili, nekateri ne. Zdaj, kar se tiče Zike, pa preventive bomo poskušali narediti vse, kar je pač možno za zaščititi se pred komarji, kot takimi, se pravi z, ne vem, dolgimi rukavi, z vsemi temi spreji, ki so možni, ne vem, v sami olimpijski vasi računam, da bodo za to poskrbeli v hiši, kjer bivamo, bomo poskušali dati mreže na okna in tako naprej. Upam pa, da glede na to, da je to zima, da bo tega problema manj, kot pa mogoče se ta trenutek mislimo. Hvala. Sicer bom vprašal še za mogoče cilje vse posameznike, ampak če vas vprašam, kakšna so pričakovanja kajakaške zveze, napovedi so kar dobre v, ne vem, mednarodnih medijih, sploh tudi za slovensko ekipo, kaj pa si morda vi želite za Brazilijo? No, na napovedi v mednarodnih medijih se veliko ne oziramo, ker sami se zavedamo kvalitete naših športnikov, ki potujejo, pa ki bodo potovali v Rio. Vemo, da so vsi sposobni vrhunskih uvrstitev, da bodo med favoriti za najvišja mesta.
slalomu se ve, da je pač sama disciplina taka, da je lahko tudi nepredvidljiva, vendar mislim, da so vsi štirje čovni sposobni se res boriti za najvišja mesta. Tudi Špela je na samih tekmovanjih že v letošnji sezoni pokazala izredno dobro formo in seveda tudi pri Špeli so sigurno cilji zelo visoki in tako da cilji pač ostajajo taki, kot smo jih nekako pričakovali, ko smo šli v samo to zadnjo obdobje priprav olimpijsko sezono in upamo pa, da se bomo uspešno vrnili z Rija. Velja. Špela Ponomarenko Janič, ko smo li bili pri mirnih vodah oziroma v disciplini sprint, letos so za vami že tudi tekme svetovnega pokala, kjer ste bili na stopničkah, imeli ste dolge priprave v Avstraliji. Prosim, če nam poveste, vračate se zdaj v bistvu po skoraj dveletnem premoru zaradi materinstva, zdaj ste dve leti že spet v čovnu. Kako je zdaj to poteka? Vse skupaj je kaj drugače? Ja, sigurno je drugače. Meni je lepše, ne bi nikoli zamenjala tega in se ne bi nikoli odločila drugače. Je malo težje, ampak treba je malo se bolj prilagajati, biti bolj organiziran in s trdovoljo in delom se da vse. Zdaj v Londonu ste takrat osvojili, mislim, da 6. mesto, bili ste v finalu. Kakšni so načrti za letos? V Londonu sem bila 10., nisem bila v finalu, v Pekingu sem bila 6. Se pravi, čujem. Cilji so visoki, ampak do olimpijskih iger so še slabih 7 tednov in do takrat je moj cilj narediti vsak trening čim boljše, se koncentrirati na vsak zaveslaj posebej, da ga čim bolj izpilim do takrat in da pridobivam na moči, na hitrosti, na vzdržljivosti in da na olimpijskih igrah pokažem tisto svojo najboljšo vožnjo, ki sem jo v tistem trenutku sposobna. Sigurno si vsi želimo medalje, ampak medalje so 3 in zato se nas bo borilo dosti. Izvom dala vse od sebe, da res po prihodu v cilj ne bom razočarana in da bo to tisto najboljše, kar znam v tistem trenutku. Izpustili ste tudi evropsko prvenstvo. Najbrž bi bilo vsega skupaj preveč, če bi bilo potrebno dvigovati formo večkrat? Ja, nastopila sem na 3 tekmah svetovnega pokala, vse so bile ena za drugo, tako da je bilo to kar naporno. Za evropsko prvenstvo smo se odločili že zelo zgodaj, da se ga ne bom udeležila, ker naslednji teden potujem na priprave z olimpijsko in svetovno prvakinjo Liso Carrington in mi je bilo to res dosti potovanja. Kot smo videli, se je že dosti ostalih tekmovalk tudi odločilo, da niso tam nastopile, tako da ni bilo to nek realen pokazatelj, koliko so dobre zdaj ali pa koliko niso, ampak jaz imam svoj cilj, svoje priprave in se držimo tega cilja in programa in se pripravljam na olimpijske igre. Dosti je bilo govora o tej onesnaženi vodi, po kateri se vesla. Ne vem, a ste vi to kaj sledili? Je zdaj kaj drugače? So uspeli te stvari očistiti? Ja, vem, da je umazana voda. Jaz mislim, da si organizatori ne bojo dovolili tega, da bo voda toliko umazana, da se tam ne bi dalo veslati ali pa da bi bilo nevarno za nas. Za vsak slučaj se bom šla cepiti in jaz mislim, da bi s tem moglo biti vse v redu. Ok, najlepša hvala. Še eno dekle je z nami, Urša Kragelj. Letos ste dolgo bili bitko z reprezentančno kolegico Evo Trčelj, potem pa v bistvu v Liptovskem Mikolašu hitro odločili v svojo korist, poleg tega potem nastopili še neobremenjeni in osvojili odličje. Kako ste zadovoljni s potekom dosedanje sezone? Ja, pa če izbirne tekme, če veš, da je samo en čovan, ki lahko gre na olimpijske igre, je seveda stresno, ker je bil to moj cilj, verjetno, če mi ne bi uspelo. Bi bila zelo razočarana, ampak sem trenirala zato, da bi mi uspelo in sem bila pol res ful vesela, no, ker mi je dejansko tudi uspelo, ker sem imela ene težave še prej, tik pred tekmo, tako da sem vesela tudi drugega mesta, zelo, ker mi je že kdaj prej, mogoče sem bila sposobna, pa mi ni uspelo, no, tako da meni je bilo zelo fajn. No. Vemo, da divje vodaši imate še to posebnost, morate okrog tistega količka, doskrat se to žal ne zgodi. Povejte, koliko selektivna bo v bistvu proga v Riju, če ste jo zdaj uspeli vsaj malo okusiti? Selektivna. Selektivna, ja.
Ja, mislim, glede da ni tok padca, je, meni se zdi kar težka proga. No? Je tak počasen tok, ampak ima ogromno ovir proga, mislim, ogromno teh elementov in so kar taki triki. No? In je treba res vse naštudirati fajn. Tako da odvisno od postavljateljev, ampak tako glede na izkušnje, mislim, da se nikoli ne šparajo, vedno pač postavijo en izziv in bo treba se dobro pripraviti na to. Je. Ok, najlepša hvala. Moje ime je Benjamin Savšek, Štajerc, ljubljanski Štajerc, kako se temu reče. Beni, letos v bistvu na Liptovskem Mikulašu se morda ni čisto išlo, pa vseeno pripravljenost je dobra. Lani ste osvojili naslov evropskega prvaka, letos ni šlo. Kako ste pa vi zadovoljni z potekom sezone do zdaj? Ja, ja, zaenkrat res ni šlo po mojih željah, pač te tekme pred zdaj te največjo, te najbolj pomembno tekmo, ampak je, pač sem videl, da sem še zmeri dost hiter in da sem naredil pač napake vmes v svoji vožnji, tako da bom probal pač to popraviti in mi je v bistvu prav prišla tudi te tekme, da je neko opozorilo, da še zmeri pač me opozarja na to, da lahko se zgodi napaka vmes in bom mogel pač ne panično odreagirati, ampak pač kontrolirano in zbrano pač pelati naprej in imam zdaj še dovolj časa pač do olimpijskih iger, da pač se probam nekako umirjeno pripraviti in se posvečati svoji vožnji in ne toliko razmišljati o rezultatu, da ga moram zdaj dosežiti, ampak v bistvu samo to, da hočem svojo vožnjo pač odpelati tako, kakor sem si jo zamislil in tako da zaenkrat pač še ni panike, no, ker hitro sem še zmeri, sam pač malo napak moram odpraviti. Ja, vi radi rečete, da vam mora čovn sest v rit, ne, tako po domače. Kako je s tem, ste kaj spreminjali v materialu, ne vem, kako je z veslom, je tukaj drugače ali je v bistvu vse isto kot prejšnje sezone? Ne, model čovna imam isti, mogoče se je material na čovnu spremenil, ampak bistvene razlike na sami vodi ni. V bistvu mi še bolj odgovarja, no, da je čoven mogoče mečken trši zdaj z novim materialom, tako da je v bistvu to sam še ena mejhen plusek zraven in se dobro počutam v čovnu, tem ta novem. Sicer zdaj sem tekme štartil še starim čovnom, svetovne pokale in evropsko prvenstvo, tako da sem si prišparil zdaj ta čoven, kjerem se najbolj počutam za olimpijske igre, tako da mislim, da bo to tono. Velja pogumno naprej, hvala lepa. Kje je zdaj ploba? Žiki zmatrana? Gvišnu ne, kaj rijo še pred vama, a? Kje mislite tam ušpičiti? To je zdaj vprašanje za naše primorske kajakaše. To so mi kolegi iz Posočja sporočili, kako se to prebere. Ja sicer ne vem točno, ampak ok. Luka, torej zate vprašanje. Dvojec bo zadnjič na olimpijskih igrah. Letošnjo sezono sta začela nekoliko počasneje, pa pol le padla v ritem kolajna na evropskem prvenstvu. Kaj ste spremenila, da je do tega prišlo, a je res dejansko bila takrat vožnja skoraj da popolna? Ja, mislim, da je evropsko prvenstvo je bilo kar dobro za naj. No, pač, dobro smo se pripravljali na tekmo, čeprav smo se še pobirali po izbirnih tekmah, kjer sem imel jaz še borbo, no, in po centebe ni šlo, ampak sva se očitno dobro pobrala in mislim, da nam je kar uspelo tisto finalno vožnjo kar zelo popolno odveslati. Potem pa je šlo malo navzdol, no, pač imeli smo zelo naporen tale del evropsko prvenstvo priprave v Riotu in še 20 svetovna pokala, v bistvu je bilo kar eno za drugim. Tako da je pašala ta pauza po svetovnem pokalu, tako da upam, da smo zdaj spočiti, čeprav sem še jaz nekaj zbolel prejšnji teden, in se zdaj še počasi zdravim, a pa kupam, da bom do konca tedna 100%. Letos niste vozili dvojnega programa kot prejšnje sezone. Koliko je bilo to drugače? Dostikrat vam je recimo tista vožnja posameznikov tudi pomagala, da ste dobro prečitali progo? Ja, to je bila ena prednost. Je bilo pa dosti slabosti, da sem prišel v bistvu na nedeljo, ko sem imel pol finale in finale
C2 je kar dosti zmatran, ker je bil v bistvu dva dni prej, sem bil cel dan na progi. Tako da sem se kar veselil v narekovajih, pred, ko sem padel ven iz ekipe, da sem imel tiste sobote čas za trening skupaj s Sašotom. Tako da sem se dobro pripravil na, na polfinala najprej in potem na finala. Tako da sem bil bolj svež v nedeljo, ampak če potegnem črto z vseh treh tekem, ki smo jih imeli do zdaj, sem pa prišel tudi kar psihično, predvsem utrujeno. Hvala lepa. Še Sašo, ta mogoče, zdaj ste se že do dobra navadili partnerja v čovnu, vidite stalno njegov hrbet pred vami. Kako je v bistvu to, najte nam malo prosim razložiti, kakšna je naloga vaša v čovni in kakšna Lukatova? Kako se po progi sporazumevate recimo? Ja, ba morava čim bolj hitro veslati, ne, za dober rezultat. To je bistveno. Drugač pa, ne vem, probava se pred samim treningom oziroma pred samo tekmo čim bolj dogovoriti. Glede vožnje, kakšne so naloge posameznika, da potem med samo vožnjo ni dilem in takrat smo najbolj hitra. Zdaj v Londonu sta bila, mislim, da 8. mesto. Najbrž so vajeni apetiti tokrat višji, glede na to, da sta že bila na svetovnem podijumu in evropskem. Ja, od Londona naprej imava kar nekih konstantnih rezultatov in sigurno smo zdaj malo boljš pripravljeni na te olimpijske igre. Predvsem vemo, ki pričakovati, ki nas tam čaka, tako da se lahko po tej plati bolj pripravimo, kot smo se na prejšnje. Ok, najlepša hvala. Pridruži se nam je tudi Peter Kauzer, oziroma kot rečejo naši češki oziroma slovaški kolegi, Peter Kauzer. Zdravo, Peter. Zdravo. Povej nam prosim tudi ti, kako je si zadovoljen sezono do zdaj. Bil si že evropski prvak, za, vsi smo mislili že cirka 20 minut. Potem pa se je zgodil tisti lis količka, ko so ti naslov odzeli, pa vendar, potem svetovni pokal, tretje mesto, pripravljenost je očitno dobra. Ja, jaz se dobro počutim, pač na evropskem prvenstvu, jaz sem se sprijaznil s tem, da je bil pač tam dotik. Bolj je bilo to kočljivo, ker na kak način sem zvedel, oziroma pač koliko kasnej sem zvedel, ker dejansko sem bil že pripravljen za jedna stopnička, ampak pol sem videl, da so vsi kar nekaj zgiljeni, tako da sem šel tudi jaz. Je pa res, da sem se pač dobro počutil v čovnu, tudi fura taka, ki je bila na evropskem prvenstvu v finali, s tako furo lahko pač zmagam vsako tekmo, tako da sem pač videl, da sem naredil eno dobro podlago čez zimo, da sem se prav odločil, da sem šel v Avstralijo za toliko časa, da sem imel tam svoj mir, da sem se v miru pripravil na letošnjo sezono. In pol tudi dejansko na svetovnih pokalih v bistvu tudi zaradi te pripravljenosti nisem nekaj čutil, da bi bil kaj utrujen. Ne glede na potovanja, da smo bili v Riju, pa pol direkt na svetovne pokale. In važno je pa tudi, da se dobro počutim v čovnu. Čovn imate, kateri model zdaj? Vem, da se imenuje kapsel, pa ne vem. Ne. Zdaj imam drug model, v bistvu sem ga zamenil lani pred tekmo svetovnega pokala v Seotu, se pravi sred sezone, kar je pri meni ni v navad, ampak glede na postavitve proge, ki so jih delali, sem se pač odločil za to spremembo, ker sem lahko stvari, ko jih prej nisem mogel delati, sem jih zdaj lažje delal, tako da imam zdaj salto, to je pač en francoski tekmovalc ga je naredil, v bistvu iz mojih prejšnjih modelov, tako da sem ga testiral že pred sezono, ampak takrat še zaradi rame nisem bil glih najbolj siguren v čovnu, pa sem ga sred sezone sem ga zamenil, nisem razmišljal, pa če rekel sem, da še vsem grem lahko na ta star čovn nazaj, ampak na koncu vse od tu sem pač prišel v finale, prvič v sezoni na svetovnih pokalih lani, pol sem zmagal in pol na svetovnem prvenstvu sem prišel pač s lepo popotnico, na koncu je malo svalil za kolajno, ampak ne glede na to, ne vem, sem se dobro počutil v čovnu in tako, kot sem rekel, pač lažje sem delal stvari, ko jih na določen način sem lažje furil v določenih kombinacijah in to je pol, pač ta napredek tudi pol bil viden. Potujete na tretje olimpijske igre, ne vem, vas morda kolegi kaj cukajo za rokav, kak je to tam, dejansko zdaj že imate res bogate izkušnje, tudi z olimpijskimi nastopi,
Najglih bogate. No, izkušnje so, zdaj pustimo, kakšne so bile uvrstitve, če niste bili zadovoljni z njimi, pa vendar, le, a je letos kaj drugače, ste bolj neobremenjeni, kako je letos recimo za Brazilijo? Ja, v bistvu sploh nimam občutka, da se približujejo olimpijske igre, pač sem čist neobremenjen, se mi zdi, da sem že toliko stvari doživel na teh dveh olimpijskih igrah, da upam, da me res ne more več nič presenetiti. Pa da vidimo, ali gre v tretje rado ali ne. Okay. Hvala lepa. Jaz bi zdaj predal besedo kolegom, novinarjem, če bi kaj rad kdo vprašal zdaj, če ne, pa mislim, da bojo vsi reprezentanti na voljo za posamezna vprašanja potem. Dobro, hvala lepa. Hvala vsem, ker ste prišli in kajakašem, kajakašicam, kanuistom uspešno v Braziliji. Hvala lepa.